To sem jaz, v 4. razredu osnovne šole. Približno takrat se me je metal prvič dotaknul in me očaral svojo energijo in uporništvom. Od takrat pa vse do danes je heavy metal izredno pomemben del mojega življenja. Spremljal me je skozi šolanje, odraščanje in ob vseh pomembnejših dogodkih v mojem življenju. Danes sem uspešen poslovnež, metal pa me še vedno spremlja, uči in oblikuje. To, kar boste videli, je zgodba o času, ko sem odraščal. To je zgodba o nastanku heavy metala v Sloveniji. To je zgodba o sceni, katere nastanku sem bil priča in bil privilegiran, da sem jo lahko živel. To so moje železne stopinje. Denis, po filmu Železne stopinje, ne, ki je nekakšna antologija slovenskega heavy metala, ne, zdaj nastaja knjiga. Ne. Zdaj, redko se zgodi, ponavadi je tako, da najprej je knjiga, potem je film, zdaj pa gre ravno obratno. Zakaj to? Ja, to je v bistvu zelo hecno, ker mi smo film naredili, ker me je stalno motila eno dejstvo, ne? Da v bistvu skozi celo to moje odraščanje in skozi čas je spadlo, da od slovenske alternativne scene v Sloveniji imamo samo pankrte pa lajbah. Ne? Uh-huh. In to je mene izredno motilo toliko do te mere, da sem rekel, da to je treba zabeležiti, ker če se to ne bo zabeležilo danes, bo čez 30 let izpadlo, da sploh scene ni bilo. Ne? No, na kar smo mi ta film naredili in je sam uspeh in odziv publike na film bil nad vsemi pričakovanje. Ne? Jaz sem to rekel, dajmo to narediti, pa damo nekam v nek arhiv in je to to. Ne? Ne? No, potem so začeli po razprodani premieri v kinu Šiška, ne? So začeli zvoniti telefoni, so začeli nas vabiti na vse konce. Uh-huh. In film je bil predvajan v 13 kinodvoranah po celi Sloveniji. Ne? In povabili so nas tudi na mednarodne filmske festivale in tudi na domače in tako. In dejansko se zgodba in odziv publike je bil takšen, da enostavno se je bilo tako, kao nad vsemi pričakovanji. Ne? No, potem so nas začeli, kdaj boste kao dvojko, boste 90 obeležili, ker film je koncentriran na 80, ne? No, ampak potem se je rekel, da 90 ne bomo delali, ne? Lahko pa naredimo nekaj drugega, ne? In to je knjiga. Uh-huh. In zakaj je knjiga? Prvenstveno zaradi tega, ker v filmu, za film smo mi govorili s 47 akterji takratne scene in nastanka heavy metala v Sloveniji, ampak zaradi forme filma in že tako je film uro 54, do skrajne meje smo ga raztegnali, enostavno je vsak dobil 2 minute. Pogovarjali smo se pa z vsakim 1 uro, ne? In to je tolika količina nekih nepovedanih zgodb, anekdot, pripetljajev, v končni fazi neobjavljenih fotografij, ostale na lagerju. Ne? In potem je bilo pa tako, da so me iz ene založbe kontaktirali in so rekli, kaj pa če bi vi izdali knjigo. Pa sem začel razmišljati, pa to pa res ne bi bilo slabo, ker materiale imamo. Pa dajmo narediti, ne? No, na kar potem sem se odločil pač, da gremo v to. Uh-huh. In sem se lotil projekta in zadeva lafa. Kako dalje še zdaj ta projekt? V bistvu zdaj je, te intervjuji se tipkajo. Uh-huh. Mislim, da smo že kar orang čez polovico prišli, ker je treba vse te intervjuje treba zdaj pretipkati, potem to je en del faze, za katero skrbi ena ekipa. Jaz skrbim z organizacijo in financiranje in potem tudi v bistvu kot avtor neko oblikovanje vsega v neko sprejemljivo obliko. In zdaj smo v bistvu najbolj se zdaj v tem trenutku ukvarjamo z iskanjem sponzorjev. Moram reči, da odziv je kar dober. Nekateri posamezniki in podjetja so že tudi vplačala sredstva, nekatera še čakamo. Tako da jaz mislim, da gre v pravi smeri, nismo še na cilju. Če želi nekdo ovekovečiti ime svojega podjetja,
za vse večne čase to lahko zdaj naredi. Ne, nas kontaktira na železne stopinje afna@gmail.com in mu bomo poslali konkretno ponudbo sponzorskega sodelovanja. Je pa nekaj izredno pomembnega. Ne? Tukaj ne gre za letak ali pa za logotip na plakatu, ko bo po dogodku se vse pozabi. Ne? Tukaj gre za knjigo. Knjiga bo v Narodni univerzitetni knjižnici pohranjena za vse večne čase. In je treba to podporo temu projektu gledati iz ene druge perspektive, iz perspektive večnosti. Ker čez 200, 300, 400 let, ko bo nek muzikolog v knjižnici brskal, iskal, bo prelistal in bo noter videl, bo tvoje ime podjetja, ki je podprlo takšno zadevo noter, ne, se se vpisuješ v večnost. Hkrati v zgodovino. Tako, tudi, ja. Tako, ne. Tako da se mi zdi zelo, seveda za vsakega, ki bi ga to zanimalo, se mi zdi to zelo fajn stvar, in je za podpret, ker v končni fazi po filmu bomo dobili zdaj tudi eno res lepo, kvalitetno, tiskano izdajo enega pričevanja časa. Pravi, mulci bojo odkrivali, najdel in bo prostora za tudi za nove bende. Sam te bendi imajo tudi zdaj začetki, da je tudi sebe. In ne se zanašati na to, da ni publike, da ni trend on trend. Je treba začeti delati, če si prepričal tem, kaj delaš in če veš, kaj bi rad, deli, ne popuščati. Ne te ne odvrne nič od tega, da kar imaš rad, to dej ven, to izražaj.